Welcome to the club. Welcome to the club. Predsednik Danilo Kirk, pa ruski predsednik Dmitrij Medvedev. So what? So what? So what? Z eno punco šminka, ne? Ne, nimate kaj šminka. V času krize nimate kaj šminka. Morate povedati, ja, če prije kakšna dobra punca, pa vsi smo krvali pod kožo, ne? Zvireni. Razumete? Ma prijatelje, starši se, pa so spičkani. Spičkani. Ok. Ja, spičkani. Ok. Mi smo jo predlagali Evropski pravni komisiji zato, ker smo se hoteli s tem izogniti sleherni dilemi, kaj imamo v mislih. Prej je bil namreč territorial contact. Mi smo potem to predlagali, da se briše ven in dodamo besedo junction. To je bila zahteva Hrvaške, je rekla. To je bila naš predlog. Za junction je bil naš predlog. Ampak se ni važno, če je bil Hrvaški, toliko lažje, bo predsednica vlade toliko lažje obranila sporazum v sabi. Torej sam premier je povedal, ne, da se je Slovenija odrekla besedni zogon. Jaz sem pričakoval, da se bo dogajalo to, kar se. Nejasnosti, nesporazumi, iskanja, odgovori. Borut Pahor. So what? So... Nekaj ste kričali na me, se vidio. Skoro sam nima, ne bo šta ratirali čez dva dni, dobra. Spektakularen prihod premijeja. Kdo ste? A pogovori so izbrisali na smešek župana Ljubljane, ki ni dobil nazaj 60 milijonov evrov. In to je predmet nerazumevan med obema stranema. Sledi zgodovinski spor v sodelovanju mesta in vlad. Da bo nadaljevala dobro prakso prejšnje. Odločili smo se, da začnemo v prestolnici. Ja, pa nas ni bila dobra praksa. V Ljubljani. To sem povedal, ne. Otoplitev odnosov. Ne bi verjeli, da je v prestolnici enaka temperatura kot v vladi, ki je v prestolnici. Še več, Janković trdi, da je strah premijeja odveč. Bo potrebno zelo veliko potrpežljivosti, da pridemo do neke sporazumne rešitve. Hvala lepa, gospod predsednik, ampak jaz sem dedek, tako da sem čist umehčal vse zadnje leta. Grožnje, če danes obljubljenega dogovora z državo o denarju ne bo, ne skriva. Potem bo pa svoje povedal v 4. aprilu, bo se tudi prišli verjetno sem. Sem predsednik vlade, imam 3002 evra, moja je bila odločitev, da plačuje reprezentancov, lahko je ne bi sprejel. Jaz od svoje plače ne morem preživeti meseca in živim od tega, kar sem zaslužil prej. Tako da boste vedeli, da niste edini, ki se borite iz meseca v mesec. Tudi predsednik vlade so.